Ja, tukaj smo pa na permakulturnem vrtu, 29. veliki srpanj, so pa mešani posevki, dobri, slabi sosedje. Pa eno novo orodje za rahljanje. Za rahljanje zemlje, za mulčanje. Mulčar pa rahljanje. Ja. Ako samo tam, ko je brneš, pa se rahljaš, pa je prevel, pa ga spodrežeš. Imamo še spodaj rezilo. No, skratka, Slovenci so skozi bolj inovativni, skozi bolj se posvečajo zdravi proizvodni hrane. In vsako leto vidimo kakšno novo urodje na slovenskem tržišču. Seveda tole urodje ni navadno, ki na drugi strani te palce je slavni Dejan Rengejo, dolgoletni proizvajalec konoplje, če ne vodilni, s 40 hektari posejane konoplje. In obeta se nam, da bomo hmalo vsi Slovenci oblečeni v konopljina oblačila. Bomo. Ja, bomo. Bomo. No, pa gremo še malo naprej. Hvala za kadr. Hvala. Evo, tukaj je tudi dostop do vseh gredic. Ne, vmes je v bistvu kar trava, tukaj le niso dali nič. Slame po tleh, ampak permakulturno, biodinamično, ne? Oziroma permakulturno so mešani posevki. Ne? Dobri sosedje, čeprav tlele, skratka, lepše za oko in tudi rastline si pomagajo. Je pa treba seveda vedeti, kjeri so slabi sosedje, zato da ne zavrejo rast določene ga posevka. Evo, to lepa biodinamični vrtiček, tudi v okrogu, a ne, vidite, da je to en meditacijski prostor, da ni to v kvadratih 4x4, ampak da je v bistvu vrt, kjer se človek spočije in malo pomeditira.